V znanju iz kemije so se pomerili po trije tekmovalci z vseh petih kemijskih šol pri nas. Naloge predpiše šola gostiteljica tekmovanja. Letos smo določili, da morajo dijaki določiti vsebnost acetilsalicilne kisline v vzorcu. To acetilsalicilno kislino poznamo tudi kot aspirin. Dijaki najprej naredijo praktični del v laboratoriju, potem pa še izračunajo rezultat. In pripravijo še zapisnik. Novomeško šolo so zastopali Filip Turk, Boštjan Janežič in Karin Boltes. Pripravili smo se pa tako, da smo veliko ponavljali še vso osnov za nazaj. Imeli smo praktične vaje, profesorice so nam razložile vso osnov še enkrat. Šli smo čez vse titracije, pa čez veliko smo se pripravili na celo osnov. Kemija je zelo privlačno področje, menijo naši sogovorniki. Zaradi tega, ker je dosti obširno področje, ima veliko različnih snovi, s katerimi lahko eksperimentiraš in vedno odkrivaš nove stvari. Za razliko od Karin in Filipa se je Boštjan tekmovanja udeležil prvič. Tudi zelo zanima me ta predvsem eksperimentalen del, pa ali pa tudi nova izkušnja, me tudi zelo zanima. Zelo nas veseli, da dijaki res vidijo to tako v pozitivnem. Res je, kemik je čudovit poklic. Ki ima prihodnost. Najboljši iz letošnjega in lanskega tekmovanja se bodo sicer pomerili še za vstopnici za evropsko tekmovanje mladih kemikov jeseni na Madžarskem. To so, lahko rečem, strokovnjaki, ki bodo v prihodnosti zasedali kar pomembna mesta v kemijski industriji, saj so najbolj vešči v raziskovalnem delu. Vsaka šola je sicer na srečanje mladih kemikov pripeljala tudi okoli 40 dijakov, ki so se tudi družili ob spoznavanju znamenitosti mesta in v športnih igrah.